Najprej, lep pozdrav na današnji novinarski konferenci Mlade Slovenije pod matka NSI. Kljub volitvam smo dobro razpoloženi in smo rekli, kar ponedeljek mora biti novinarska konferenca, tega, ker se je problematika na študentskem in mladinskem področju v tem tednu dejansko toliko velika, da nekdo se mora pač oglasiti in biti tako kritičen do malega dela po eni strani, ne? Po drugi strani pa tudi do organizacije, študentske organizacije Slovenije, ki se sama v zadnjem času zapleta v svoje sporne posle. Mlada Slovenija pod Mladek Nove Slovenije že več kot eno leto opozarja na nepravilnosti pri elektronizaciji študentske prehrane. Vložili smo dve prijavi na Komisijo za preprečevanje korupcije. To že vse v lanskem letu. In odgovori Komisije za preprečevanje korupcije so bili, da je ŠOS organizacija zasebnega prava in kot takšna ni zavezana k javnem naročanju, zaradi tega korupcije pri elektronizaciji oziroma pri razpisu za elektronizacijo študentske prehrane ni bilo. Vkolikor pa bi študentska organizacija Slovenije bila organizacija javnega prava, bi šlo za korupcijo. Torej, problematično, ali je bila korupcija ali ni bila korupcija pri omenjenem razpisu, je zgolj samo status študentske organizacije Slovenije. Medtem ko protikorupcijska komisija trdi, da je študentska organizacija Slovenije organizacija zasebnega prava, pa informacijska pooblaščenka, kot kaže, trdi drugače. Sicer jih v petek ne bi obiskala in tudi ne bi preiskovala. Že sam razpis je bil dejansko sporen. Vidno je bilo, da je razpis prilagojen podjetju Margento, hčerinskemu podjetju Ultre, čigar solastnik je tudi minister za visoko šolstvo, znanost in tehnologijo Gregor Golobič. Podlaga za omenjen razpis oziroma je za izbor mobitelnega načina plačevanja študentske prehrane bila neka domnevno izvedena anketa, s katero pa ŠOS ne razpolaga. In zdaj se že par dejansko pravično sprašujemo in lahko tudi zatrdimo, da ta anketa sploh ne obstaja. Če bi obstajala, bi ŠOS to anketo lahko mirno objavil na svojo spletno stran, jo tudi poslal informacijski pooblaščenki in jo javnosti in študentom dejansko pokazal. Ampak jo noče. In tudi pogodba med Margentom in ŠOS-om, če bi bilo vse ok, če bi bilo vse v redu v tej pogodbi, bi ŠOS to pogodbo pokazal javnosti. Ne? In če je to organizacija javnega prava, mora to anketo pokazati. In žalosti nas, da študentska organizacija Slovenije nima toliko vesti do študentk in študentov, toliko vesti, da bi anketo in pogodbo pokazala. Torej, informacijska pooblaščenka je bila v prostorih ŠOS-a. Po mojih podatkih, neuradnih seveda, podatki, ki jih imamo, informacijska pooblaščenka pregledala delovanje ŠOS-a in tako naprej, kot da to organizacija javnega prava. S tem, ko je ŠOS omogočil informacijski pooblaščenki pogled v njihove dokumente, je dejansko ŠOS priznal, da je organizacija javnega prava in odslej imajo vse študentke in študenti možnost vpogleda v dokumente študentske organizacije Slovenije, kajti to je njihova last, to je organizacija vseh študentk in študentov in imajo to pravico, da grejo v prostore ŠOS-a in tudi pogledajo anketo in to sporno pogodbo. Naj samo spomnim še na eno stvar, ki je odjeknila v petek in javnosti še ni znana. Namreč, predsedstvo ŠOS-a je imelo korespondenčno sejo v petek in na omenjeni korespondenčni seji se je sklep glasil takole. Predsedstvo ŠOS-a se seznanja z zahtevo informacijske pooblaščenke po pogledu, vendar jo zavrača zaradi pomankanja pravne podlage za njegovo izvedbo. ŠOS, še vedno trdimo, namreč ni zavezanec za dejanje informacij javnega značaja, prav tako ni zavezan na podlagi zakona o splošnem upravnem postopku ali zakona o informacijskem pooblaščencu. In kar je najbolj sporno, je tole, vede generalnemu sekretarju Elvisu Ciklu se naloži, da o tem obvesti informacijsko pooblaščenko. Vkolikor bo generalni sekretar zaradi omenjenega ravnanja izrečena kakšna globa, se ŠOS zavezuje, da bo generalnemu sekretarju povrnil tovrstne stroške za plačilo morebitne globe ter informacijski pooblaščenki dovoljuje vpogled. Pravi, ŠOS bo za nepravilnosti, ker takrat ti nočejo dati podatkov,
plačeval z naslova študentskega denarja, kazni, penale in tako naprej. In tudi generalnemu sekretarju bo plačal kazen zaradi njegovega ravnanja. To je edinstven primer v slovenskem gospodarstvu, slovenski politiki in tako naprej. Če nekdo, odgovorna oseba v določeni organizaciji, firmi, karkoli kriva, plača on iz svojega lastnega žepa stroške. Pa naj omenim, da Elvis Cikl je študent star 30 let, ne, za informacijo. In to je predvsem to, kar je sporno. Obstaja pa še ena zelo sporna stvar, in sicer v Mladi Sloveniji smo že pred časom opozarjali, da so se poslanke in poslanci proti temu zakonu odrekli. Namreč, nov sistem je toliko bolj sporen, če izpostavimo dejstvo, da študentska organizacija Slovenije za delovanje samega sistema pridobiva osebne podatke študentov brez kakršenkoli pravne podlage. Državni zbor je namreč predlog zakona, ki bi dovoljeval pridobivanje osebnih podatkov študentov, zavrnil 18. junija letos. 68 poslancev je bilo proti in samo 9 poslancev je bilo za. In prav osebni podatki študentov, mobilna številka, elektronska pošta, stalni naslov in tako naprej, pa so pogoji za plačevanje študentskega obroka z mobilnim telefonom. In v Mladi Sloveniji pod matko Nove Slovenije se danes upravičeno sprašujemo, ali lahko verjamemo, da podatki slovenskih študentov ne bodo izrabljeni v propagandne namene katere izmed političnih strank, upoštevajoč dejstva, da je predsednik Zaresa solastnik podjetja Margento in da osebni podatki študentov romajo tudi v podjetje Margento. Brez zakonske podlage in še zanimivost, vsi poslanci, ki so bili navzoči na tej seji in so glasovali za, so bili poslanci Zaresa. SD, poslanci SD-ja so bili proti. To je javno objavljeno na spletnih straneh državnega zbora. A ni to več kot očitno sporno? Torej, druga stvar, ki kaže se pa tiče tega sistema, se pa v zdajšnjem delovanju pokazal, da je sistem počasen, da so vrste v gostinskih lokalih daljše, kot so bile prej, kljub temu, da Podmladek Nove Slovenije podpira modernizacijo sistema študentske prehrane, ampak na brezkontaktno čip kartico, ki je pa tudi na voljo, ampak po zasoljeni ceni 15 evrov. ŠOS na račun prodaje brezkontaktne čip kartice za tiste študente, ki se odločijo, da ne bojo uporabljali mobilnega telefona, zasluži kar 10 evrov. Namreč od Margenta d.o. študentska organizacija Slovenije kupi brezkontaktno čip kartico 4,5 evra. Prodaja pa jo po 15 evrov. ŠOS dejansko tukaj služi na račun študentk in študentov, ko kupujejo to brezkontaktno čip kartico, vkolikor nočejo imeti mobilnega telefona. Zakaj ni cena enaka? Zakaj ni 4,5 evra, toliko, kolikor jo ŠOS kupi od Margenta? In to ni organizacija študentk in študentov, ne more biti ŠOS organizacija vseh študentk in študentov, če služi na njihov račun. To je, kar se tiče študentske organizacije Slovenije, njihovih nepravilnosti, popolnoma pa jih Podmladek Nove Slovenije podpira pri boju zoper zakon o malem delu. Zaradi tega, ker zakon o malem delu ne prinaša nič dobrega, dolgoročno gledano, nič dobrega za slovensko mladino, za študente in dejake. Namreč vlada z novimi ukrepi vse bolj slabša položaj mladih. Najbolj bodo prizadeti tisti, ki so že sedaj socialno ogroženi. In sprejemom zakona o malem delu se bo poslabšal položaj tako mladih, kot njihovih staršev in tudi starih staršev. Zakon bo slabo vplival na položaj celih družin. Mladim, ki bi se radi izobraževali, a jim bo to zaradi malega dela onemogočeno, vlada obljublja več štipendij. No pa najprej poglejmo, kako je štipendijami, ki jih je minister Svetlik prejšnji teden na veliko obljubljal. Minister Svetlik obljublja več štipendij, ampak iz naslova tega, ker bo za mladostnike, študente in dijake starejše od 18 let
ukinjen otroški dodatek. In bo ta denar šel v štipendije. In obratno, za mladoletnike, stare, manj od 18 let, bodo štipendije ukinjene in bodo šle v otroški dodatek. Starši študentov otroškega dodatka ne bodo več prejemali, bodo pa zaradi tega imeli študenti večje, višje in tudi več štipendij. Ampak ostajamo na ničli. Ker imajo pa starši v lasti kakšenkoli kmetijsko zemljišče, bodo ti mladi zaradi novega zakona o obdavčevanju nepremičnin hitro presegli cenzus za pridobitev štipendije. Tega minister Svetlik ni opozoril. In poleg vsega pa jih je prizadela letos tisti, ki imajo kmetije in kmetijska zemljišča, še slaba letina, poplave in seveda je zaradi tega tudi premalo subvencij. Se pravi, mladi, ki prihajajo iz socialno šibkih družin, bodo dejansko slabo je odnesli pod novim zakonom o štipendiranju. In ker mladi ne bodo dobili štipendij, bodo morali delati še več, da bi si lahko plačali študij, a zakon o malem delu tega zagotovo ne bo omogočal. Vkolikor bi uspeli dobiti delo za vseh 720 ur, bodo na leto zaslužili komaj 2880 evrov, od katerih bodo morali plačati še prispevek za pokojninsko zavarovanje. Res, da minister Svetlik o normo govori tako rekoč o 6000 evrih, ki lahko mladi zaslužijo, a logična matematika nam dejansko pokaže, da temu dejansko ne bo tako. In po tem scenariju bodo tako pri nas lahko študirali samo še otroci najbogatejših ali pa otroci tako imenovanih tajkunov, ki jih je v Sloveniji zneval dan vse več. Prav tako namerava koalicija z zakonom o malem delu še dodatno znižati kvote za male podjetnike. Malih podjetij je namreč izven urbanih središč v celotni Sloveniji pa predstavljajo kar preko 20% vseh podjetij. Ker je na podeželju višja stopnja brezposelnosti in že tako malo služb, se bodo zato eno službo zdaj potegovali tako študent, njegov brezposelni starš, kot tudi dedek. Ne? Ampak dedek bo imel malo delo, nek dodatek k njegovi pokojnini. Študent pa ne bo imel dodatka k njegovi štipendiji za malo delo. Minister Svetlik obljublja, da je malo delo neki dodatek. Čemu je malo delo dodatek za študenta, če pa nima štipendije? Za upokojenca in brezposelnega je dodatek, za študenta pa ne. Torej, mali podjetniki bodo ponovem lahko dejansko zaposlili le enega malega delavca za 180 ur mesečno. Torej, v Mladi Sloveniji pod matko Nove Slovenije zato pozivamo vse poslance, ki so izvoljeni v imenu ljudstva in imajo v mislih tudi malega človeka, naj ne nasedajo zavajanjem vlade, naj zaradi slabega vpliva zakona o malem delu na cele družine, ne samo na študente in dijake, glasujejo jutri torej proti zakonu o malem delu. Odgovornost je dejansko na poslancih, dolgoročna odgovornost, kako bo slovensko mladino v prihodnje. In verjemite, da preti socialna bomba, socialni brodolom, ukolikor bo ta zakon o malem delu sprejet. Ne razumemo pa seveda Slovenske ljudske stranke, ki je napovedala, da bodo njihovi poslanci glasovali za zakon o malem delu, medtem ko smo se pod matki na usklajevanju nekako pogovarjali, pa je bil podmladek Slovenske ljudske stranke, nova generacija SLS, proti zakonu o malem delu, tako da nas preseneča ravnanje v eni izmed podmladnih strank. Evo, spoštovani, to je z moje strani vse. Na vrsti so vaše vprašanje.